Proizvajajo merilne inštrumente in programske ter strojne rešitve najzahtevnejših meritev ter sodelujejo s kar 276 podjetji iz avtomobilske, letalske in vesoljske industrije. V podjetju Devesoft so uspeli z združitvijo lastne programske ter strojne opreme in danes dosegajo 2,5-krat višjo dodano vrednost od tiste v panogi, 3-krat višje prihodke na zaposlenega, rast donosnosti kapitala in čistega dobička. Več kot tretjino proizvodnega programa predstavljajo inovacije in prav razvojna strategija s poudarkom na lastnem znanju zagotavlja možnosti za nadaljno rast podjetja. Lastnika in soustanovitelja podjetja, ki je v zadnjem letu izdelal toliko izdelkov kot v predhodnih 13 letih skupaj, prihajata iz Trbovelj. Eden si v mladosti želel postati vojak, drugi spotovan za spomin vedno prinese lonček za čaj ali kavo. Dr. Jure Knez in Andrej Orožen.